Mislim, da smo lahko samo igro zadovoljni. Dela smo stvari, ki smo se zmenili pred tekmo. Ustvarjali ogromen šans, ampak nažal se je bil danes tisti gnik, pak ni hotel v gol. Ampak mislim, da se ne smemo preveč sekirati. Se mi zdi, da je sploh v tem obdobju predvsem pomembna sama igra. Ker pa je bila, tako kot sem že rekel, pač zelo dobra. Pa ne, v bistvu no. Zdaj jutri imamo frej dan, tako da malo spočijemo glave. V ponedeljek se spet dobimo skupaj, začnemo trening in pa pač počas priprave tudi na pokal, kjer se bomo potrudili, da obranimo Lovoriko lanskega leta.